Aleksander, nedvomno ste z uvrstitvijo na Final Four pokala Slovenije in zmago nad Ribnico naredili veliko senzacijo. Kakšni so občutki po uvrstitvi na pokal, Final Four pokala Slovenije? Bila je to ena lepa tekma, super tekma od fantov. Super vzdušje, polna dvorana. Mi smo se na Ribnico zelo dobro pripravili. In na koncu so fantje dejansko na igrišču delali stvari, katere smo dogovorjeni, tako da z neko borbenostjo in vse skupaj smo prišli do enega zelo, zelo lepega rezultata. Mislim, da je to za sam klub super uspeh, vsi fantje so veseli in tudi konec koncev ta uvrstitev nam je dala spet nekega novega zagona za nadaljevanje letošnje sezone. Kje bi lahko morda videli prednosti v samem srečanju, glede na to, da ste uspeli zdržati tak pritisk proti ribniški ekipi? V sami tekmi, ki smo jo odigrali v Ribnici, z Ribnico, smo odigrali z stopari počas in zelo, zelo v redu napad. Že samo število golo 19 zadetkov v prvem polčasu je lep podatek. Fantje so naredili zelo malo tehničnih napak. V ključnih trenutkih prvega polčasa, torej v zadnjih 10 minutah, pa je tudi delovala obramba na zavidljivem nivoju, na čelu z vratarjem Škorcem. Tako da tukaj smo naredili neko temelje za drugi polčas. Vedeli smo, da bo težko, kljub temu, da smo si ustvarili neko prednost s 7 zadetkov. Mislim, vedeli smo, da se Ribnica ne bo kar tako vdala, vendar na koncu smo tudi z neko mero sreče, predvsem pa z veliko borbenostjo in požrtvovalnostjo to tekmo pripravili do konca in na koncu lahko rečemo zasluženo zmagali. Ali bi lahko z uvrstitvijo na Final Four lahko šteli kot ta uspeh največjega v dosedanji trenerski karieri? To je vsekakor zelo lep uspeh. V bistvu niti nisem pomišljal o tem, da je to moj osebni uspeh, vsekakor je lepo biti del zaključnega turnirja. Bolj me veseli uspeh zaradi ekipe, da fantje verjamejo v neke stvari, katere treniramo, da z določenimi stvarmi, ki jih delamo na treningu, lahko pridemo do določenega rezultata. To se ni pokazalo samo na zadnji tekmi, to se je pokazalo že na zadnjih nekaj tekmah, da se da se dvigujemo nekako v formi, v sami igri in v bistvu me to bolj veseli, kakor pa ta moj uspeh. Kakšne možnosti pa imate po vašem mnenju na samem finalnem turnirju pokala Slovenije? Je morda želja v polfinalu dobiti ekipo novomeške Krke? Po pravici povedano, se mi niti nismo še ozirali na to, koga dobiti, kaj dobiti na zaključnem turnirju. Še enkrat, to je za nas super uspeh, mi bomo šli na ta zaključni turnir sproščeno uživati. Videli bomo, kaj nam bo žreb namenil. Konec koncem na zaključnem turniru ni slabe ekipe. Krka, super pokalni prvak, Celje, aktualni državni prvak, Velenje, ki igra iz tekme v tekmo bolje. Tako da vprašanje, v bistvu smo ravno mi tisti, po mojem, kateri si nasprotniki želijo, torej Sviša. Tako da kar nam bo namenil, mi bomo šli vsekakor vsako tekmo na polno, probali presenetati kogarkoli teh treh tekmecev. Če se bo pa to naredil, bomo pa videli na zaključen turnir. Koliko možnosti pa imate po vašem mnenju za obstanek v rednem v ligi NLB, glede na to, da je pred vami zelo težka naloga? V kakšni situaciji smo, sigurno je to zelo težka situacija. V klubu nismo obupali nad tem igralci, tudi nobeden nas ni obupal nad tem, da smo že izpadli kakorkoli. Imamo malo število točk, vendar, tako kot sem rekel, zadnje tekme nam uliva neko upanje, da se dvigujemo v formi, da lahko prehajamo do nekih zmag, tudi proti boljšim nasprotnikom. Sama končnica za obstanek bo, vsaka tekma bo zelo težka, tukaj bo en kup lokalnih derbijev, ki se lahko obrne v eno ali drugo smer, torej dokjer bomo imeli mi upanje in tudi možnosti, da obstanemo v ligi, mi bomo to verjeli in vsekakor se bomo borili do zadnje tekme za ta obstanek. Jutri v domači dvorani gostite tretje uvrščeno ekipo Gorenja Velenja. Kakšne načrte imate pred jutrišnjim dvobojem?
Ja, jutri prihaja k nam ekipa iz Velenja. Tako kot sem že rekel, ekipa Velenja se tekom sezone iz meseca v mesec igrajo bolje, če dalje bolj so v igranju. Tam se sestavlja neka zelo, zelo, zelo pozitivna zgodba. Jaz pravim, da bojo to po roku leta, dve, oni spet med glavnimi kandidati za naslov prvaka. Tudi že letos so zelo blizu temu, da se obmešajo za boj. Tako da na nas je to ena izmed lažjih tekem, kar se tiče vidika sproščenosti. Mi gremo to tekmo, nemamo kaj izgubiti. Igramo pred domačo publiko, probali se bomo pred našimi navijači pokazati čim boljši luči. Vsekakor ne gremo z belo zastavo, tako kot nobeno tekmo. Nikoli pa ne veš, kako se tekmo odvija. Če nam bo ponujena kaka priložnost, da se borimo za točko ali dve iz Velenja, da bomo vsekakor vzeli prvijo. Aleksandar, hvala za tale kratek pogovor in srečno v borbi za obstanek v Ligi na Lebo. Hvala lepa.